možnost. Tamle je povsem skoncentriran. Dobro deluje naša ekipa za tehnični disciplini. Kranjec pa je sedaj krenil na progo, verjetno s celo najostrejšimi robniki v celem svetovnem pokalu. Ja, zagotovo smoči narejene na strojno, res zelo ostre, seveda to se pritiče njegovi tehniki in predvsem na zelo ledenih progah je izjemno nevaren. Odločilo se bo zdaj tukaj navzdol od tega dela naprej. Izkušen ima dovolj, čeprav v slabi vidljivosti Kranjec lahko obvlada to strmino. Ja, poskuša kar z direktnimi vhodi, zanj značilno postavi smuči počes, ampak da ne bo zgubil tempa. A tu malo ponotranji smučka, no tu je veliko tekmovalcev, imeli težave. Gleva, gleva, dobro, dobro. 24 stotink prednosti pred Kristoffersenom. Tu še nekaj pomembnih zavojev, ki so zaviti, da ne bo izgubljal. Ni slaba hitrost, ni sicer največja. Poglejmo naslednjo primerjavo, 13 stotink. A trepetali bomo vse do konca, to na Kranjec je izvrsto na poti. Morda celo prevzem vodstva, poglejmo, Žan Kranjec je v cilju. Da, je, bravo. Da, 21 stotink prednosti. Kranjec je spet na odru za zmagovalce. Fantastično, bravo. Kako je napredoval v ravninskem delu, ko so pred leti analizirali in ugotovili, da na položnejših delih izgublja, je zdaj že drugo sezono dokazal tu v Zeldu, da tudi spodaj lahko drvi in to potrjuje z odličnimi rezultati. Ja, znanje, tehnika, informacija, bravo. Super. Žan Kranjec v izredno težkih razmerah, na razriti progi, na začetku nove sezone, ponovno na odru za zmagovalce. Hitrejši od Kristoffersena. Na koncu za 21 stotink sekunde. Tretji je Windingstad. Nas veseli tudi to, da je Štefan Hadalin na sedmem mestu in dva veleslalomista bomo imeli v deseterici. Ja, to pa že dolgo ni bilo. Hanes v Zeldu.